Med pohajkovanjem po Dolenjskem smo obiskali Otočec. Tam smo se sprehodili po parku okoli gradu Otočec, ki je eno najslavnejših poročnih prizorišč na Dolenjskem. Grad naj bi bil sprva zgrajen na desnem bregu reke Krke, nato pa je eden izmed graščakov z namenom večje varnosti naročil preureditev rečne struge. Danes je to edini vodni grad v Sloveniji. Pisno je bil prvič omenjen že v 13. stoletju, ko so v njem prebivali vitezi otoški. Vmes je zamenjal številne lastnike, leta 1942 pa so grad požgali partizani, s čimer pa se je izgubil tudi bogat družinski arhiv. Prenova gradu se je začela leta 1952 in kmalu je postal zelo priljubljena destinacija. Danes je tukaj hotel s 5 zvezdicami. Med sprehodom po parku lahko opazujemo strugo reke Krke, številne avtohtone drevesne vrste, eksotična drevesa, različne vrste rib, labode grbce, race in ptice. V bližini se lahko odpravite tudi na tamkajšnje golf igrišče. Domačini se radi osvežijo v Krki, ki je zdaj že primerna za kopanje. Ob cesti lahko zasledimo številne smerokaze, ki usmerjajo kolesarje do bližnjih destinacij. Pohajkovanje smo nadaljevali proti staremu gradu, ki je trenutno v lasti tovarne zdravil Krka in ni na voljo za oglede in vstop, zato smo si ogledali le njegovo okolico. Do gradu smo se zapeljali, sicer pa do njega vodi označena pohodniška pot. Za zaključek vam predstavim še Trško goro, znano naselje pri Novem mestu. Do cerkve na vrhu vodi dolga ozka pot obdana s hišami in vinogradi, možno pa je obiskati tudi številne zidanice in poskusiti njihovo domače vino.